okviru uredil tega ni bilo, so pa zadovoljivi odgovori in pojasnila. Za mene nič ne pomaga, meni nič ne pomaga, če nekje en nekaj reče, če noter ne piše. Bistveno je, kaj noter piše. In če tega noter ni, ga pač ni. In en lahko meni to desetkrat razloži in tega ni. Iz prvega do drugega branja bi moral občinska uprava prebrati odgovore na naše vprašanje. Na eno odgovore, na eno vprašanje smo odgovore dobili, na druge jih nismo. In jaz mislim, da to so vsi razlogi, da je treba to stvar tam zavrniti in da jo pripraviti še enkrat in da bomo naslednjič ponovno v drugem branju obravnavali. Ker jaz mislim, da za sprejem je ta stvar prešipko in prepovršno pripravljena. Zato bomo to, ki je že vzpostražil, vem, vse ti še skupine napovedal, bomo v stvar, da se ta stvar zavrne in pripravi na novo, ko je tekno tako, kot mora biti. Treba, če nima smisla, da te nekaj ne hitro pod roko in nad roko vzeti.